Bodi to, kar si, ne to, kar okolica pričakuje od tebe. V oddaji Klepet ob kavi si to upamo. Hvaležno pozdravljeni in dobrodošli. Ena izmed boljših knjig v tem letu, ki sem jih prebrala in to čist tist na šluk, je vsekakor Narkoman nikoli. Gre za realno zgodbo, pravzaprav življenjsko zgodbo Simona, ki je doživel vse različne faze svojega življenja in normalno odraščal, enkrat se, lahko bi rekli čisto po naključju, znašel v situaciji, kjer je poskusil heroin, ki ga opisuje kot sekundno lepilo in potem se je dejansko do njegovega čistega zloma 10 let odvijalo takih in drugačnih stvari. Seveda se je na koncu tudi ločil od družine, bil kar nekajkrat na takih in drugačnih zadevah in potem na koncu so pristal v enem centru, kjer pa je prav zares očistil sebe, svojo dušo. Ampak zakaj bi vam vse to govorila, kajti avtorja te knjige sem povabila danes na klepet. Lepo pozdravljen, dobrodošel, Simo. Hvala, hvala, hvala lepa, da si se oglasil. Še večja hvala za tele čudovite, krasne, divje špargle. Z ljubeznijo nabrani, ne? Tako. Ja, se, to je še najbolj pomembno. Sicer pa narkoman nikoli. Beseda narkoman, kako težka dejansko je. Oziroma je beseda, v kateri dejansko se ne govori. Zdaj pa ti, Simon, prihajaš iz manjše vasi in še imaš danes tisti občutek, da na te kdo kaže, lej, on je bil pa narkoman. Ne, zdaj v mojemu kraju sigurno ne, zaradi tega, ker me poznajo in kukor me poznajo, jaz sem vedel, tvoja dejanja prikažejo, da pač nekaj več nisi. In v bistvu, kar je bila nekako moja najšipkejša točka, je prav glede tega ratla v bistvu moja najmočnejša točka. Ne? Ne, način moje poslanstvo. Ne? Čeprav imam redno delo, sem zaposlen, spoštujem to, kar delam. Ne? Sem v bistvu to, kar smo zdaj jaz in recimo ti, če te lahko tikam tukaj. Ne? V bistvu tu se mi zdi, da delujem predvsem na področju preventive. Ne? Da mladi ne zaidejo v to. Predvsem mladi. Kako se je tebi zgodilo ta prvi tvoj stik s heroinom dejansko? Tak, ko bereš zgodbo v bistvu tak res po naključju, no? Ma ja, jaz sem zmeraj iskal ene vrste resnico, ne, in karkoli se mi je odkrivalo, se nekaj mora en ten malo višji pomen, ne, in vsem tem iskanji, ne, v življenji, sem prišel pač recimo do droge, bilo kjera literatura, zmeraj se je pojavila ena droga notri, ali kakšen ta kaktusi, ali bilo kaj. In čeprav recimo prek mi otroci postaje zlu in pač prejšnjo ozaveščenosti, ne sem nikoli želel postati narkoman. Ne. Zdaj, tega tudi naslov knjige Jaz narkoman nikoli, ker sem mislil, da ne bom nikoli narkoman. Sam, če se ti vrtiš ko mačka v kuljene vroče kaše, ne, prej ali slej pride en trenutek, in mislim, da je tu trenutek, ko si ti misliš, da si duhovno močan. Razumete, ker sem mislil, da bom sam nekaj vzel, eksperimentiral, pobral občutke in se bom vrhu pač v staro življenje in pač razmislil, da vidim, kaj je ta bav, ne. Sam, ker sem pač dotaknil se heroina in ker sem spoznal njegov občutek, ne, ker v bistvu gre za občutek, sem videl, da tu je tu in tu vem, da tudi si narkomani tu doživijo, v bistvu tu je občut tistega, kar si ti iskal celo življenje. Ne? Občutek, ne vem, ene popolne sreče, ne vem, na istem sveti ni recimo ene spremembe, ko pri alkoholi, travi, ne? Ampak sam ta realnost v eni ful dobri obliki. Ne? In ti si mogoče misliš, da pač bi hotel jem sam ta občutek, ne? Sam ne bi red bil narkoman. Ne? In po prvič si rečeš, ma sej ne bom več vzil, sam si rečeš, ma mogoče bom jem v prekraji. Ne? In na ta način pač pole postopoma, v bistvu kar hitro je, to je res eno sekundno lepilo. Ne? Zdaj tega je pri heroini bistvu, da se ga niti ne dotakneš. Ne? Ker če se ga dotakneš, je si not. Velika večina. Ne? Zapisal si v knjigi, tudi pri odvisnosti je bolna duša. Ma ja, zaradi tega, ker v bistvu jaz kot človek in tudi najbrž kot iskanje enega smisla, v bistvu težiš bolj k duhovnim stvarem. Ne? In v bistvu z uporabo heroina misliš, da bo spoznal ene nebeške resničnosti, ne? V bistvu pa spoznaš najslabše med ljudmi, ne? Ker pač s heroinom je povezan v dno dna. Ne? Zaradi tega je pole pač bolana duša, ker ti se no, na to sem mislil, heroin ti vzame svobodno voljo. Ne? Ti si govoriš, ne boš več vzel, ali pa boš delal ene stvari, samo telu
delaš kontra tiza, kar si želiš, ne glede na družino, ne glede na vse, ne? In v bistvu si bolan kot oseba, ne. Kolikrat si si rekel, sam še zdele, to je zadnjič. Prvič, že na začetku, jaz do samega konca sem bil prepričan, da nisem narkoman, zaradi tega, ker sem mislil, da so narkomani tisti se špikne v žilo, ne? Da jaz sem sam eksperimentator, ne vem, kar povlečem črtico in tako. Ker je pač tu pole počasi izgubljalo kontrolo, ker nisem upal tudi finančno več skrivati pred bivšo ženo, pač moja bivša žena je tiskrat šla za policajko, tako da sem vedel, da ne upa biti žena v policiji, jaz pa na heroinu v istem kraju, ne. Imam dva otroka, to je bil moj cilj enega življenja, je bil, da bijem pač srečno družino in ne, tu mi je bil cilj. Jaz sem tu vedel, da ne bom upal s heroinem, tako in sem si rekel, ne, sam je bilo premočno, ne. Po sem ženi tudi priznal, da sem na heroini, sem šel na metadonski program. Kakšno je tvoje mnenje o metadonu? Metadon, tu je, da si priklopne na umetno dihanje. Ne? Ne sam vzdrževalni program, kar že mi je povej, sam je vseljih boljši kot heroin, zaradi tega, ker kadar si na heroini, pač moraš hoditi dilarjem, razumete, se ukvarjaš z enim drhačnim. Metadon ti vseljih lahko da ene vrste počitek, da ti na en način razmišljiš, ni pa rešitev, ne? Je vzdrževalni program. Ne? Tole bi rada prebrala. Se mi zdi, da je en izmed ključnih trenutkov vsej zame v tej knjigi. Citiram. Šel sem na pokopališče, kjer sem nad vrati prebral napis Umrl boš. Odkorakal sem do maminega groba in zavidal sem, ki mirno počivajo v grobovih. Nenadoma me je obšla misel na moj pogreb. Zbrala se bo množica ljudi in med seboj bodo šepetali. Življenje ga je povozilo. Ni bil slab, bil je pa slabič. Tega si nisem želel. Misel, da bom svojima otrokoma zapustil dediščino poraženca, mi je bila skrajno zoprna. Rekel sem si, ne, šel bom komuno, poskusil bom. Kakorkoli že bo, otroka naj se me spominjata po tem, da se nisem dal, temveč sem se boril. Ko sem zapuščal pokopališče, sem nad vrati ponovno prebral napis in si rekel, ne bom še. Ma ja, tako meni se je v bistvu vse zrušilo na hitro. Ne? Recimo, rušilo se mi življenje že dolgo časa. Ne? Samo odenkrat se mi je pač zrušilo, ker mi je pač umrla mama, zapustila žena, izguba službe. Pač prišli so rezultati mojega prejšnjega življenja. Ne? In jaz nisem to uživel. Tudi, ko sem se vrnil z Idrije, ne, z psihiatričnega zdravljenja, pač resnica se mi je prikazala taka, kot resnici je. Ne? In je bila kontra tisto, kar sem si jaz osebi mislil, da je. Ne? In v bistvu sem res šel na pokopališče, ker sem videl, da jaz s tem porazom, ne? Da se ne upam, meni so vrata bila v staro življenje zaprta. Ne? Žena je pač tak tip, ker je bilo pri njih zadosti, je bilo pač zadosti. Se pravi, tudi če bi to vse nisem upal vrniti nazaj. In meni so otroci in družina vseljih pomenili vse. Ne? In poleg, kadar sem tako razmišljal, sem rekel, okay, zgubil si rež pač vse, v bistvu sem mrtv, ne. Sem izdejavo se ustreliš v glavo, tu je tu, sem rekel, sam zdaj, če že imaš kiz za umrt, prove vsaj še nekaj narez, ne, da, in če se ti že kaj zgodi, da se tu ne zgodi v domačem kraju, res ne otroka, ko jih imam, res sem jih imel rad in jih imam še zmeraj rad, da jim ne pustim pač res dediščine poraženca. In jaz se v bistvu v komuno nisem šel zdrav. Jaz bi šel tudi na Mars. Jaz sem mogel jeti z kraja svojega poraza na en drugi kraj, kamer ne bo noben gledal mojega poraza. Ne? In po, če mi bo pa tam pač kaj uspelo, mi pač bo uspelo, če mi pač ne bo, mi pač ne bo. Ne? Sam nisem želel tega. Ogromno odvisnikov, ki gre dejansko v komune, se vračajo. Ne? Ja. Zakaj se to dejansko zgodi? Tako mora priti do ene točke zloma. Jaz tudi, ker sem bil v komuni, čim sem videl, ker smo pregledavali recimo robo novih fantov, kadar sem videl, da so Adidas copati, da je vse lepo zložno, smo vedeli, mama ga ima rada, len ga ima rad, ne. Tak fant bo najbrž težko zdržal na enemu takmu mestu in se bo vrnil pač nazaj, ne. Zaradi tega, da mislim, da se mora v tebi zgoditi ena točka preloma. Moraš priti na eno točko življenja ali smrti, ne. In pol je v biti večja katastrofa, ko si, večja je šansa za izhod. In sam še tu bom povedal, recimo, dosti si jih misli, da mora biti recimo močna volja zajeti ven iz droge, ampak v biti moraš zgubiti voljo, moraš priznati poraz in tiskati celo začne eno novo življenje. Ker dokjer se ti boriš svojo voljo, si isti in boš pač padel
nazaj najbrž noter. Ne. Veliko krat so starši tisti, ki so lahko prepreka pri tem, da preveč še vedno podpirajo v tem smislu, kako gledaš tukaj kot vlogo staršev, kaj je največ, kar lahko naredi starš za svojega otroka narkomana? Ma tako, jaz mislim, da starši najtežje sprevidijo, da je njihov otrok narkoman, kar je logično, je, ker je to ena najtežjih stvari, ko jih vidiš pri svojem otroku, da je otrok narkoman, ker veš, za kaj se gre, veš, da pač izhoda ni na en način in da je to ena sprememba življenja. Ne. Zaradi tega ti tudi starši najtežje verjamejo, da si potem dobro. Sam starš mora priti do ene odločitve, recimo sprejeti, da je ta človek v bistvu mrtv ne, in mu moraš zaprt vrata in postaviti recimo karte na mizo. Ne. Rečem, te imam rad, te imamo radi, sam naredi eno spremembo v življenju, ker ta pot pile v smrt. Če te mi pustimo tukaj, boš tako živel, tisočkrat ponavljal bo do psihiatra, ne vem kaj, sam boš umrl. Ne. Se pravi, te imamo radi, pejdi, naredi, kar je treba, ker se boš vrnil nazaj, ne vem, ti bomo zrihtali službo. Te imamo radi, ne? Sam pejdi, ker če ti tu ne naredimo... Ker starš ima verjetno v glavi, ne morem pustiti svojega otroka in pol ga vzdržujejo in ja. V bistvu vzdržujejo narkomana v njemu, ne pa njega. Ne? Ja, veste, tu je malo na začetki, dokjer hodijo še k psihiatra in tako sam, če tu traja letu, dve, tri, štiri. Simon, naše goste smo tudi spraševali, kar zanimive reakcije so posredovali. Zelo tak konkretno, zakaj oni mislijo, da človek postane narkoman. Dajmo pogledati, kaj so odgovorili. V bistvu to je zasvojenost. To je bolezen, žalost, obup, včasih pa samo radovednost. In potem te zanese. Je človek... To je moje osebno mnenje oziroma tudi nekaj, z kar nekaj ljudmi, ki so bili narkomani, sem se že tudi srečala. Zdaj, kaj sem ugotovila, moje osebno gledanje, kar je bilo s njim skupno, je bilo to, da so se enostavno zgubili v tem svetu in da se niso znali soočiti z sami seboj in pa seveda z tem okrog sebe in potem so iskali uteho, iskali pomoč v Ja. Verjetno zato, ker mogoče starši niso videli njegovih potencialov, pa ga niso slišali, ali mogoče ga niso objeli, ker je rabil nek objem in je potem rajši šel v eno tako mamo, ki je tam čutil to ljubezen. Po moje zaradi tega, ker dosti narkomana, ki sem tudi jaz tako imela, ki sem jih spoznala, niso slabi ljudje. Vedno iščemo nedosegljive cilje. In ko živimo v sanjskem svetu, se nam zdijo cilji bliže in lažje dosegljivi. In verjamem, da je to v bistvu podaljšek enih sanj približek, kako jih pobližanci ustvariti. Da si ljudje za to odločajo, za to krajšo, a tako zelo nevarno in res za življenje neprimerno pot. Kaj pa tvoje mnenje? Kakšen komentar na to? Ma, jaz mislim, da smo ljudje različni. Ne? Ma smo si ne način vseli si tako enaki. Ne? Zdaj, ja. Zakaj je kakšen prišel do droge, je v bistvu je kar je. Ne? Problem je, kadar ti pač priješ do heroina, je problem tega občutka. Ne? In kadar ti spoznaš ta občutek, zgleda, da ta heroin deluje na vse nas ljudi enako. Ja, pobližanci ti da tisto, kar si ti mogoče ješče ščel v življenje. In potem, zakaj bi se recimo ti za nekaj trudu, recimo, da končaš šulo, da ne vem kaj, da se zaljubiš, ne vem kaj, če te v bistvu čaka z eno mičkano črtico, izpolnite vseh na en način sanj. Ne? In pole, tako pole se začneš kalkulirati s tem občutkom ne? In pole pač padeš notri. Mislim pa, da so vsi tevi na en način pravilni, sam potem prije skupni komunovalec, kar je občutek heroina. Ne? Kaj je rešitev? Tudi za vse gledalce, ki nas gledajo, imajo težavo s tem, za zasvojenostjo, vse jih imamo nešteto vrst, ne? Ampak govorim takih težkih, tudi kot ti sam, kjer je bila tista informacija, ki ti je dala upanje, mogoče sploh voljo do življenja, da napreduješ. Prvo in najbolj bistveno je najbolj važnejša preventiva. Se pravi, to bi rad poudaril, da se tega natakneš. To je prvo kot prvo, ne? Če se da. Če pač je enkrat, da si se dotaknil, pole se mi zdi pa, da je sam tu, kadar priješ ti do neh točke življenja pa smrti, ne, da se pač odločiš. Enostavno si poveš, ali hočeš živeti, ali hočeš umrti.
tu je druge rešitve. In če imaš eno spoštovanje do samega sebe, recimo, ne vem, meni so dosti pomenili res otroci. Prvi se nisem maral biti, tak sem. Ja. Ne, živeti pač nisem tudi upel v realnosti, sam hotel sem živeti. No. In nisem hotel pustiti prav otrokom dediščine narkomana, ne. Nekaj je še bilo v meni. Koliko časa je trajala rehabilitacija, odvajanje, kako bi človek temu rekel? Odvajanje je hitro, recimo od heroina ali pa tako, ne vem, 5-60 dni. Zdaj, če bi bila tu rešitev narkomanske vprašanja, bi jih zavezali tukaj okoli dreves, bi jih pustili 7 dni zavezanih za drevesa in bi bili vsi rešeni. Ne. Sam gre za to duševno bolezen, ne. Kar se ti pač sooči s tem, pač z enim nesmislom in spet padeš notri. Ne. Zdaj, vsak ima ene svoje probleme. Ne. Jaz vam povem odkrito, kdaj sem bil zdrav. Jaz sem začutil, da sem zdrav, ker v mojem srcu ne je bilo več sovraštva do bivše žene. Razumete? Ker dokjer sem jaz vrtel film in se hotel vrniti v svoje prejšnje življenje, kuha ni več bilo, jaz bi vse, kar sem delal zaradi tega, da mu drugemu nekaj dokažem, kar nima smisla. Niti za moje otroke, niti neč. Jaz sem tu vedel. Sam eno je vedeti, drugo je pa, da se v srci zgodi. In ker sem jaz v svojem srci začutil, da bivše žene ne sovražim več, jaz sem tiskal to jedu, da sem svoboden. Tako. Odpustiti. Ja. Vem, da nihče ni idealna, ni idealna niti ona, niti jaz, razumete, ali pa tako sam sem rekel, zakaj živeti v sovraštvu, živeti v enem filmu, zakaj drugi tako misli. Pač sam sebe zastrubljaš, ne? Brez veze. Simon, mi da sva se zmenila, da jaz preberem tvojo, ti pa mojo. Ja, sem jo prebral, ja. Kako se ti zdel? Ja, dobro, ali tako, ko sem se jaz najbrž, čeprav si jaz tam napisala odprl v tvoji knjih, tako si se ti odprla v tvoji, ne, in mislim, sva nekih različna, ne, ma v bistvu tudi ti iščeš eno resnico, iščeš mogoče ne drugačne načine. Ja. V bistvu tako bi ti povedal, si lepa čarovnica dobrega srca. Tako, in zaradi tega sem ti ponesel šparglje, ja. Ja, hvala lepa, ja, hvala lepa. Je fajna knjiga, tudi glede ti za obilja, denarja, mislim tudi jaz, da ni vse v denarju, sam je ena določena energija, kot jo omogoča svoboda in glede tvojega poslanstva, ne. Imam še eno vprašanje za te. Prav tukaj sem si zapisala, po tvojem mnenju, kaj te najbolj onemogoča pri tem, da napreduješ? Ne tebe osebno, ampak tak nasplošno, kaj se ti zdi, da nas najbolj onemogoča, da ne napredujemo, da ostajamo na isti točki? Ma ja, mislim, da so tu tisti naši strahovi, ne, in da v določenem trenutku bi mogli enim stvarem reči ne, namislim sam glede odvisnosti. In če se nam ponudi kakšna prilika, jo zahrabti in jeti naprej. Ko je mogoče, jaz verjamem v Jezusa Kristusa in Boga. Jaz sem tisto božanstvo, kakor res tisti na noha, ko ima tiste. Ne, enkrat, kar je prilika mimo tebe, če je ta prava, kadar jo primeš, jo moraš pač držati in jo slediti. Ne. Tu si mislim. Ne. Kljub strahovama, ne? Kljub strahovama, ja. Mogoče še kakšno priporočilo za vse tiste, ki so se znašli v odvisniški zgodbi, ki iščejo rešitev, ki iščejo pomoč. Kje si sam dobil pomoč? Ja, jaz sem jo dobil v reto centri, ma ne od reto centra kot reto centra. Zaradi tega mislim, da smo pomembne take osebe, ko sem jaz, ko smo dokaz, da je izhod iz heroina možen. Ne. Zaradi tega, ker ti enemu odvisniki moraš vzeti izgovor, da se iz heroina ne da vzeti. Ne. Ker dokjer ti govorijo, ni izhoda, ja kaj se boš pole boril, če ni izhoda. Enostavno, da narkomana pripraviš do tega. Če želiš, lahko reš, če pa ne želiš, pač ostani tam, kar si, sam popusti druge, da živijo v primeri. Sam, če hočeš, pa ne reš, da tu ni možno, ker če sem upal jaz in še mrzkršen, tako sem jaz, se pravi, lahko tudi ti, ne. Se pravi, izhod obstaja, ne. Simon Popovič, najlepša hvala za šparglje, pa predvsem za zgodbo. Ja. In tole krasno, čudovito knjigo res vam priporočam, na Šluki jo dejansko prebereš. Odlično napisana in zapisala jo je sestra Simonova Helena Kobal. Narkoman nikoli se dejansko imenuje, verjamem, da jo najdete tudi kje v knjižnici oziroma še kje drugod. Se veste, kdo išče, ta seveda najde. Sicer pa na klepetopkavi.si najdete še mnoge druge rešitve, orodja. In ja, volja je tista, ki pokaže pravo pot. In res smo hvaležni, da se nam javljate tudi tašli z izjemnimi življenjskimi zgodbami, ki navdihujete druge. Če imate tudi vi tašno zgodbo, življenjsko, ki navdihuje druge, zaupajte nam jo na info@klepetopkavi.si. Sicer pa informacije tudi na voljo na 02 6200 230.